Dobro jutro vsem skupaj, v bistvu lahko rečem že kar... dober dan, no. Zdaj se odpravljamo proti avtobusni postaji, ko gremo v La Javori Resort, se gremo malo naplavati pa malo uživati. Tako da se vidimo na avtobusu pa pol še tam. Evo, naš avtobus je pršo. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing. Evo, zdaj smo prispeli na našo destinacijo, Cumulus Resort. Evo, zdaj iščemo to. Smo prišli noter uspa, pa tukaj sem garderoba, ne vemo, kje je treba kaj plačati, no. Kaj nekjer lih nič ne piše, ampak lahko gremo za stoj noter, ne vem, kaj to pomeni. No, zdaj smo uspešno kupili te karte. Malo so bile drage, no, ko včeraj sem z razlogom jim pisal, če se da uveljavljati študentski popust, mislim, za dijaški, in so rekli, da jazi pa so trdili, da če ni kartica, če nima kartica slikce gor, da ne gre. Tako da smo plačali polno ceno 19 evrov. Upam, da se bo splačalo za ta denar. Pripravljeni, zdaj se stuširamo in pa gremo če. Prav, zakaj bi se stuširali, če gremo bez... Ok. Tukaj tudi sauna in tuši. Smo prispeli smo k bazenom, tukaj je tak malo večji plavalni, 27 stopinj, pa imamo pa tam 37, pa še malo večji. Mi gremo to toplega, no. Imaš pa tudi bazen, ko ima sam 7 stopinj, sem ravno kar opazil. Tu, tam ima 7 stopinj. 7 stopinj. A 37 ali 7? Ok, ker tam piše 7. A tu ima 7. Poženel, bo šel probat? 7 stopinj bazen. Evo, zdaj gremo v bazenčka. 32 stopinj ste pripravljeni. Zdravo. Tukaj ne deluje. Vprašanje 19 evrov, je vredno ali ne? Ne. Meni je pa všečno. Ja, krasno je. Ja, mislim, sej ne, trije bazeni so... ne zgleda lepo sem vodam, ne vem, dobro. Nek nak tip se je prišel zdravo nastofirat. Ja, ti si to zelo smešno, no. Ti smo navajeni, pa tako je zaradi savni tip uleti pol mak ven, no. No, zdaj gremo v džakuzi. Je končno kraj. Jo. No, evo, zdaj gremo še malo sauna, smo potrebili, da so tukaj kar tri saune. Parna, pa neka city sauna, 65 stopinj, pa še ena tam na koncu. V bistvu ne, 4 so, še ena je 85 stopinj. Tako da je izbira kar velika. Ja, malo je, tukaj nismo navajeni. Malo je, no, hecno, no. Tle folk pride tam v kopalkah. Ne, v bistvu ne kopalkah. Tle se sleče. Gate, prije noter v gatah, vrže gate dol in hodi nam tukaj okolje. Prva smo izbrali parna sauna. Je nitko vroče spet, tam je pa pečejo tlati, kar bi vredi. Plavali in nasavnali smo vse, kaj bi zamislil, sta je bilo vredi. Ja. Kar vredi, no. Zdaj pa gremo preveriti, če se da kaj pojesti tukaj ali nekaj. Ne. Le gremo po pice, ker smo že malo lačni, da nismo noč jedli. Ja, jih bomo lepo v stanovanju pojedli. Pice so naročene, zdaj gremo sam še pred mamo, bomo počakali 15 minut, ker je pizzerija itak pod nami. Pa bo vzeli zraven še se solato, ko je zastojen, solata pa ananas, ne vemo, ko bo to ratalo, ampak lahko promo, no. Smo že lubenico in kaj še jedli pomarančo, bo to vredno. Sedaj, pa tudi si skiba tvoja solata? Goran si že zrezi pico, on je tako klasično. Pol imamo mene, ko sem naročil zelenjavno in zgleda li zelenjavna. Mislim, zdaj zgleda, ko je koženir svoje paradajske mi dal.
Ima pa margarito, ampak problem je, kaj je nekaj želeno gor. Dubo to je.